No, Matjaž se je odeležil danes prvič z menjka vzujemanjem in so se zdaj pogovarjala in je tako nekaj zelo lepega povedal, tako da sem rekla, da to pa moramo deliti med vse nas ostale. Jaz sem danes prvič na tej vrsti zmenkov. Nad sogovornico sem bil zelo navdušen. Kaj si rekel prej, kaj si eno tako izjavo rekel? Da je ta sogovornica kakor narisana zame, kaj ti imava skupne želje, skupne cilje življenjske, nekako se najdeva v skupnih interesih. Pogled na svet imava približno enak in kaj ne rečem, tako kot bom jaz obkrožil, da jo pač želim s to osebo stopiti v stik, upam in si želim, da bo tudi ona. Hvala, Matjaž, res to največ pomeni, veš, tudi ostalim, da vejo, kako je, kako se imamo, kakšne so izkušnje udeležencev, tako da hvala lepa. Ni za kaj, hvala vam za organizacijo. Prosim.